Ta sprememba, da si tukaj. Da gledaš ta film, ki je eden izmed mnogih, lahko slišiš sebe. Čem je fora te tvoje fiske? Naprimer, ti vzameš 2 elektrona. Vsi poskusi v bistvu jasno pokažejo, da šele ko mi prvo ujamemo in pogledamo smer njenega vrtenja, mi s tem definiramo tudi smer vrtenja te druge. To pomeni, da se kroglici obnašate kot ena entiteta. A pa še kaj drugega počneš poleg te fiske? A greš kaj s prijatelji na pijačo? Pit, jaz sem Maja. Čem pa razmišljaš? Delci, ki v bistvu niso delci. Kako se povezujejo? Teorija pa. Kaj pa srce? Pač na začetku je bilo tako lepo, pa pa kar naenkrat, kot ni. Meni se zdi, da ni več možnosti izbire. Komu se zdi? Meni. Kdo pa si? Ti.